Hvala, živo. Evo, Maša, svetega Egidija, danes se bomo začeli malo drugače. Začel bom z sodnim sklepom okrožnega sodišča v Radovljici, da le bom najprej preslikal, mislim, posnel tole, da boste lahko brali pol, ker je kar nekaj strani. Skratka, sodišče v Radovljici se je odločilo, da sem jaz nevarna oseba leta 2015, malo zatem, ko sem jim sesul družinski zakonik. In seveda so bili toliko jezni te pedri, da so upravljali vse mogoče spravna sredstva, vključno s policistom, sošolcem, pisal s Lukom, da me je spravna policija, tam pa direkt na zaprti oddelki psihiatrične oddelka Begunje. En, ki seveda sem vedel, da nisem nič kiril, nisem hotel nič podpisati. In potem morajo oni v treh dneh sklicati sodišče, odvetnika in sodnega izvedenca. Glej ga zlomka, ker sem bil takrat brez zdravstvenega zavarovanja, bi seveda šlo to vse na državne stroške in izvedenka Rajka Stavrević, srbkinja, je napisala v sodno izvedeniško mnenje tole. Pacient je bil leta 2010 zdravljen v PB Begunje zaradi akutne psihotične motne. Ja, takrat sem povedal, da je pahal na kokaino in to je bila akutna psihotična motna. Po enemesečno zdravljenje je prišlo do umika psihotičnih simptomov in bolje uvidevnosti do bolezni iz dokumentacije je razvidno, da je bil zdravljen tudi v PB Ormož. PB Ormož. Ja, tam sem pač županu povedal, da ne neha krast in so me z mikrovalovi, srbsko obveščevalna služba, tok spekel, da sem mogel 3 litre vode spiti, da se sploh preživo. No, pa je pa tlele, ne, dogodek 2015. Iz heteroanamnestičnih podatkov povzamem, da je bil pacient v domačem okolju nesodelujoč. Jaz ne vem, kaj so to heteroanamnestični podatki. Verjetno presaškovalne naprave, udbe, ne. In ne bo odliv že več mesecev. No ja, mene se zavode takaj. Zdravil ne jemlje in jih tudi odklanja. Ja, to so zdravila. Govori, da ga da se zasleduje udba. Obnaša se vedno bolj nenavadno, stalno je na pobegnu, gožna je vedno bolj nevarna in nepredvidljiva. Govori stvari, ki so skregane z zdravo logiko. Zbrisal se je zdravstvenega sistema, da se ne bi prišlo do njegovih podatkov. A, še slovensko ne znam. Fantaziral je, da bo rešil svet. To so zgleda vse presaškovali očitno. Govorijo, da so mu za petami, da ga bodo ubili, skriva računalnike, dokumente, da ga ne bi našli. Policijo so klicali iz osnovne šole, kjer je grozil in žalil. Od neke ženske vasi je zahteval, da mu umije noge, kot da je Kristus. Ja, od kjere ženske? Niti ene priče nimajo. Ok, gremo tole naprej. Skratka, to so same laži. Bom jaz tole do konca dal, če se bo kakšen pravnik poglobo noter v tole farso. Sveda sem se potem tudi pritožil na višje sodišče, pa so pač to gladko zavrnili. Evo, 22.12.2015, to je bilo en teden potem, ko sem jaz sesul družinski zakonik v Ljubljani. Razumete, da so me takole disciplinirali, ki se ne bi smel jaz z LGBTQ zafrkavati. Kratka, tle potem še višje sodišče v Ljubljani. Milan Rus je me zagovarjal po uradni dožnosti. Sklenilo le seveda, da mu je oni prav, ne, da sem jaz navaren, da me je treba reprogramirati za tableti. Ne. In tako naprej. A ja, sve je tudi albanska mafija bila zraven, valjda, ja, si to bo pa še policij iz Horvat zraven imel opravka. To še bom priložil zadevo zraven. Ker se je, dve ženske sta se izdajale za gluhoneme pred trgovino Obi in pobirale denar. In sem jaz klical policijo in prišel policij iz Horvat. In cel Albanke so zbožali, rekel sem jim, da imajo en teden časa, da zginejo Slovenije ven.
In policijska Horvat ni naredil zapisnika in še ukradil je materialni dokaz. Policijska postaja Kranj, policijska Horvat. No, pač, le, policisti v Kranju so itak, mene same pizde. No, tle le imate pa dokaz, čim so me zastrupljali. Risperdal, Haldol, Apaurin. Begunje 22.1.2016 je bilo to, pa sem jo spustal. Primarje, Andrej Žmitek. Aleluja. Zdaj pa tako, ne? Zdaj, če dober... Zdaj, če dober preberete tole, ne? Me je sodišče v Radovljici razglasilo za Jezusa, ne? Rajko Stavrovič me je razglasila za Jezusa. Res? En na svetu ne mi pove, kdaj sem jaz rekel, da sem Jezus Kristus. Ena priča ne se javno sodišče, da ga vidim frajerja. Nikoli tega nisem izrekel. Rekel sem, da bom upošteval Jezusove nauke, vam je jasno? In tole Rajko Starovič, ki je bogato zaslužila na tem sodnem spisu, lažnil mu, bom preganjal do smrti, vam je to jasno? Vam je to jasno? 22 tisoč ljudi so zaprli noter, na psihiatrijo. 22 tisoč ljudi. V redu? Ajde, živo. Emanuel TV. To je pa ta drugi prečakovani prerok, ti bi Joshua. No, on je pa Mojzes. Elija je doktor Ur. Tibi Joshua je pa Synagogue Church of All Nation Live Sunday Service. Zdaj, uživo. Tako da vam bom pripel pol link. Tako da danes bo Mašo imel Mojzes, jaz sem pa zaključil. Ajde, živo.